Seveda, po največji sorovanski tista regija južno v 6. stoletju našega štetja, vendar je... Lep pozdrav, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci. Ponovno bomo spoznali zgodovino še ene zanimive države, ki je bila včasih precej priljubljena za mnoge migrante, tudi stal naše bivše skupne države. Danes je pomembna velesila, njena zgodovina pa je pestra in razburljiva. Lep pozdrav, Goran Ajtič. Lepo pozdravljena, hvala za vabilo v oddajo. In sicer danes bova govorila o Kanadi, od kdaj je območje današnje Kanade naseljeno, katera plemena kulture so tam obstajala pred prihodom Evropejcev? Ja, zanimivo vprašanje oziroma že sama tematika Kanade, ki imamo danes, bomo videli, da je ta proces nastajanja skupno državo Kanado, ki jo poznamo danes, precej dolg in boleč, namreč proces, ki traja 300 letja, ogromno nasilja in vojen bo, kot bomo videli. Pa vendar seveda ne govorimo samo o Kanadi, ki so jo tvorili belci. Pravilno je, ko vprašaš o staroselcih, ker na začetku moramo vedeti, da tako kot vse, seveda vsa območja na svetu, tudi Severna Amerika ni izjema, so se prej kot slej poselila z ljudmi še pred prihodom Evropejcev, se pravi belcev. Kanada, se pravi območje današnje Kanade, takrat od leta 50 tisoč do 17 tisoč pred našim štetjem, pravijo, da naj bi največ valov teh priseljencev prišlo, prednikov današnjih indijancev, inuitov in eskimov tudi, ki jih veliko živi v Kanadi, prišli pa naj bi z območja Severna Rusija, to je današnja Sibirija, preko Beringove ožine. In seveda, že takrat, tisočletja torej pred Evropejci, obstaja ogromno različnih kultur na območju Kanade, staroselskih indijanskih kultur. Večina teh kultur je seveda izumrla, je izginila še pred prihodom prvih Evropejcev v 15. stoletju, tako da samo arheologija se današnji še ukvarja s temi kulturami in se jih niti poimensko ne da poimenovati, to je zanimiv podatek. Je bila pa zelo močna kultura, če omeniva eno od teh najmočnejših, kultura lesa, lesna kultura po domače, če lahko rečemo logično, ker Kanada ima ogromno gozdov. Ti prvi indijanci naj bi celo že iz lesa gradili svoje naselbine. Niso znani samo po vigvamih, kot jih poznamo kasneje, po kožah bizonov in podobno, ampak so našli že ostanke naselbin teh prvih kultur, neimenovanih sicer. Tudi nave se točno, kakšne jezike so govorili, ker indijanskih skupin je bilo na stotine, na tako velikem območju, ker vemo, da Kanada je druga največja država na svetu po površini. Domeniva še nekaj, vse te kulture živijo v, bodi si v vojnah, bodi si včasih v sožitju, ena z drugo med seboj. Šele kasneje, prvi stik z Evropejci pa tudi ni v 16. stoletju, po odkritju Kolumba, da še to omeniva, ampak že leta 900.000, ko pridejo vikinški osvajalci na vzhodne obale današnje Kanade in ZDA in tam ustanavljajo naselbine. To je prvi stik Evropejcev s temi indijanci, vendar ni zelo dolgo, ker vikinške, vemo, naselbine so s časoma izumrle oziroma propadle. Tako da je bilo zelo pestro v Kanadi, s temi prvimi se danes arheologi ukvarjajo. Plemeni. Ampak midva bova nekako šla od leta 1494 dalje, ko pa so se območja lotili tudi evropski raziskovalci in kjer se je pojavilo ponovno to rivalstvo že znano in starodavno med Angleži in Francozi. Res je. No, sedaj tukaj bi lahko govorili že o uradnem delu zgodovine Kanade oziroma vsaj belske Kanade. Namreč že leta 1494, torej dobre dve leti po odkritju Krištofa Kolumba, ko odkrije nov kontinent, Severno Ameriko, nasploh Ameriko, za špansko krono. Seveda, severno od tega, če se Španci ukvarjajo z karibskim otočjem, takrat z današnjo Mehiko in južnimi predeli ZDA današnje, Francozi in Angleži so pa tisti, ki bolj severno plujejo ob teh obalah, današnje obala ZDA in Kanada.
main država v ZDA danes, znotraj ZDA, skrajni severozahod ZDA in seveda jug oziroma sever Kanade v tem primeru, Nova Škotska in Novi Brunswick, kot se reče. Na tem območju pa Francozi in tudi Angleži že raziskujejo. Recimo John Cabot ali pa Humphrey Gilbert, v imenu, sploh Gilbert je zelo pomemben, ker v imenu angleške krone raziskuje in tudi predvsem območje Labradorja in Nove Fundlandije. In tudi takrat Angleži že ustanovijo, že v leta 1519 se o prvem mestu nasploh govori, ki je danes najstarejše mesto na ozemlju Severne Amerike. To je v Kanadi St. John's, mesto svetega Janeza, po Janezu Krstniku ga in Angleži poimenujejo. In že tukaj veliko evropejskih priseljencev prihaja, že od leta 1519. Seveda, Angleži zelo majhne dele kolonizirajo, samo Kanado na vzhodni obali, tukaj, kjer je Labrador, recimo, in Nova Fundlandija. Več, bolj aktivni na začetku so njihovi tekmeci Francozi, tukaj se morajo pa malce dlje pomuditi takrat, ker oni gredo pa bolj znotraj Kanade, kjer je današnji Quebec, to je tudi vzhodni del Kanade, da se gledalci predstavljajo še danes francosko govoreča provinca večinoma. In tukaj na tem območju Francozi veličastno ustanovijo deželo, kolonijo, ki enostavno rečejo Nova Francija, ker so pač v novem svetu njihova nova domovina. Zelo pomemben je Jacques Cartier, ta prvi morjeplovec, raziskovalec, ki že v imenu francoskega kralja Franca I. pluje sem. In on je tisti med ustanovitelji Nove Francije, bi lahko že rekli, oziroma eden od začetnikov. Še bolj pomemben kasneje Samuel de Champlain, eden njegovih naslednikov. Champlainu pa že rečejo oče Nove Francije, je tiste, ki tudi zelo veliko družin francoskih naseljuje in zagovarja koloniste, da morajo imeti čim več otrok, da bodo sedaj Francozi vse to poselili. Zelo nekako, bomo rekli, srčen in prodoren mož. Vendar pa Francozi Novo Francijo organizirajo znotraj tega, pa tudi imena že za kolonije dobimo, ki pa spadajo pod Novo Francijo. Na severu sta to dve pomembni deželi, Akadija in pa Kanada. Tukaj se že prvič pojavi to ime, ki ga uporabijo Francozi. Akadija je vzhodno, tam, kjer so Angleži kasneje ustanovili Novo Škotsko, ob obali Atlantika. Kanada je v notranjosti, kjer je današnji Quebec, je pa seveda manjša, za razliko od današnje Kanade, da se razumemo. Ta Kanada znotraj Nove Francije je ime dobila po enem od indijanskih plemen iz imena Kanata, da še to omeniva, kar enostavno pomeni vas ali naselbina v jeziku staroselcev. Seveda na jugu je tudi še Louisiana, ker ta Nova Francija vsega do juga današnjih ZDA, da še to omenimo, ni samo na območju Kanade. No in prebivalstvo se je kar v redu širilo, kajti za vojne so potrebni ljudje in najhujše kolonialne vojne med Angleži in Francozi so bile po letu 1700. Ja, če si pogledava še prej 17. stoletje, sploh po smrti Samuela de Champlaina leta 1635, se začnejo preseljevati še recimo tudi jezuitski redovi iz Francije, ker tam vemo, da je rimsko-katoliška religija. Tudi recimo Angleži, ki prihajajo pa kolonizirajo vzhodne obale, so protestantske religije, že tukaj je malce rivalstva, vendar to ni pomembno kot samo zaradi ozemlja. Ozemlje je tukaj najbolj poglavitno in že pred letom 1700 imajo na stotine, na desetine vojn angleški in francoski kolonisti, kot vedno. Najhuje pa postane ravno v 18. stoletju, po letu 1700, sploh če greva še bolj v sredino 18. stoletja, ko so Francozi že davno tega ustanovili mesto Quebec. Mesto Quebec v breki svetega Lovrenca, kjer je pač kolonija Kanada. In tukaj se tudi večkrat spopadejo z Angleži, ki želijo Francozom iztrgati celotno Novo Francijo, da bi pač padla pod britansko krono. Sedaj se moramo ogledati še nekaj zavezništev v teh vojnah. No, najhujša bo kar že omenila ta vojna, temu se reče sedemletna vojna, v letih 1756 pa do 1763. Najbolj pomembna vojna na kanadskih tleh 18. stoletja,
ker to je neka vrsta svetovna vojna, ker v sedemletni vojni se je praktično v svet že bojeval. Imeli smo potem oddajo posebej, tako da danes ne bo šla v detajle. Ampak najhujši spopadi seveda v tej vojni med Angleži in Francozi so prav na območju Kanade. Tudi indijanska plemena bo tukaj omenila. Oni ne gledajo križem rok. Indijanci so seveda zavezništva kovali, bodi si ali s Francozi ali z Angleži. Najbolj pomembna je tukaj tako imenovana Irokeška konfederacija, da to omeniva. Kaj je to? To je zveza petih indijanskih narodov. Praktično ne gre samo za Irokeze, za en narod, ampak večjih indijanskih narodov. Recimo Mohavki so eden od teh narodov zelo pomembni. Potem recimo Onondage so tudi pomembni, Seneke. Recimo, Kajuge, vsi ti indijanci so zavezniki Britancev, britanskega imperija in se bojujejo proti Francozom, tudi francoske kolonije napadajo. Francozi se najdejo Hurona v drugemu irokeškemu plemenu, v Huronih se najdejo zaveznike. Oni so tisti, ki se proti Britancem za Francoze bojujejo. In tudi vidimo, že indijanci sami so sprti med sabo. Ne toliko samo zaradi tekmovalnosti belcev, ampak ker so bili v sporu že prej, tudi pred prihodom belcev, da še to omeniva. Tako, da si vsaka stran najde svoje zaveznike. In leta 1763, to je zelo pomembna letnica v kanadski zgodovini, v sedemletni vojni Velika Britanija zmaga nad vsem svetom, nad svojimi sovražniki in tudi nad Francozi v Kanadi. Kar pomeni, da dokončno ukinejo Novo Francijo in uvedejo svoje popolne britanske kolonije. Od tistega leta dalje ni več Nove Francije. Recimo, tako se zaključi ta vojna z zmago Britancev in njihovih zaveznikov Irokeške konfederacije. Na ozemlju vzhodne Kanade smo, da si gledalci predstavljajo, to se dogaja v okolici Velikih jezer in reka Svetega Lovrenca, zahodne Kanade tu še ni, da ne bo nesporazuma. Seveda se sedaj se je priselilo največ Škotov in Angležev, s tem se je pričela tudi protestantska religija. Kaj pa se je zgodilo z nekdanjimi francoskimi kolonisti po vojni? Kaj je to eksodus Akadicev? No, tako, da omeniva še to, ravno prav se to omenila, ker gre v kontekst pred dogodki pred in takoj po sedemletni vojni. Že pred sedemletno vojno je zelo pomemben angleški general Edward Cornwallis. Njega je morava posebej izpostaviti, ker on je tisti, ki Francozom že jemlje tako imenovano Akadijo in jo spreminja v Novo Škotsko, Nova Skotija, kot reče Angleži v latinščini temu. Cornwallis ustanovi tudi Halifax, ki postane prestolnica Nove Škotske, mesto. To je vzhodna atlantska obala, da si predstavljamo, gleda proti Evropi ta Nova Škotska. Seveda, on je tisti, ki prvi, ki je eden največjih takrat Britancev, ki je zaslužen za prihodnost bodoče Kanade, povabi protestantsko angleško skupnost, tudi nemška skupnost pride takrat živeti in neverjetno, on je tudi tisti, ki judovsko skupnost promovira, da lahko pridejo pod britansko krono tudi evropski judje živeti. Recimo razne sirotišnice ustanavlja, recimo tudi za otroke, mož skrbel, to je zanimivo. Kasneje so ga Britanci umaknili v Evropo in je guverner Gibraltarja, kot zanimivost, popolnoma druga lokacija. Vendar pa to je še pred vojno ta karijera generala Cornwallisa. Po sedemletni vojni, ko pa Britanci zmagajo nad Francozi, ko pač usilijo svojo kulturo in religijo nad njimi, pa umenjala sva, da je bila prej kolonija Akadija na območju blizu Nove Škotske. Sedaj Britanci so odločili, da bodo zanikali francosko kulturo, prepovejo njihove navade, religijo. Če ravno so kasneje v kanadski konfederaciji to spet dovolili, vemo, danes je Kanada dvojezična, na začetku po vojni pa ni milosti. In izgon ali eksodus Akadijcev, Akadijci so potomci prvih francoskih kolonistov, delno pa mešani tudi že staroselci z indijanci, da si gledalci predstavljajo, kaj je sploh bil ta narod. In oni jih sedaj izženejo, večina se jih naselja ali gre na zahodno Kanado, pač proti zahodu, kjer še ni britanskih kolonij takrat, ali pa proti jugu, kjer so pa tudi še francoske kolonije, sploh Louisiana, ki takrat še zelo kulturno francoska, današnji ameriški jug, in recimo Cahuni ali Cajuni,
ta skupnost, ki je še danes francosko v Luizijani, govori, to so potomci kanadskih akadijcev za primerjavo. Seveda so Britanci kasneje dovolili, da so nekateri akadijci desetletja po sedemletni vojni šele so dovolili, da se zopet nazaj priselijo, da uporabljajo francoščino, vendar nekaj časa po vojni je moralo preteči. Preden je ta narod v izgonu prišel nazaj. Velika ameriška revolucija je bila v letih 1774-1783 in tu je pa prišlo zdaj do zaostrovanja odnosov med Angleži, Kanadčani in na eni strani med Američani. Ja, tukaj pa sedaj vidimo, ko Britanci odvrnejo na ozemlju same Kanade, francosko grožnjo, to pravi svojega največjega tekmeca. Prva leta po sedemletni vojni, torej po letu 1763, izgleda umirjeno vse skupaj. Sedaj oni vladajo in nad Indijanci, in nad Francozi, in nad kolonisti, vlada v Londonu. Sedaj tega Kanada in Akadija koloniji se razpustita in Britanci na tem ozemlju ustanovijo provinco Quebec. Enostavno jo poimenujejo celo provinco po temu francoskemu mestu, ki so prej Francozi ustanovili. Tudi province Gornja in Dolna Kanada takrat obstajata pred letom 1800, da še to omenimo. To je vse okolica velikih jezer. Ampak tukaj se pa sedaj ti Gornja in Dolna Kanada, predvsem Dolna Kanada, meji pa na ameriške kolonije, ki pa se britanske oblasti prve otresajo z vojno. Veliki George Washington, ameriški general, ki kasneje postane tudi prvi predsednik ZDA, kot vemo, je tisti, ki Britance porazi na koncu v vojni, v veliki ameriški revoluciji. Ampak sedaj ostane pa vprašanje, kaj Američani se sprašujejo, kaj narediti z britanskimi kolonijami, ki so še vedno severno, območje Dolne in Gorne Kanade. Zato so se odločili že prej med revolucijo, že leta 1775 Američani želijo osvojiti Quebec, da bi še to potegnili od Angležev in neposredno Združenim državam Amerike priključili to provinco. To je pa eden največjih porazov ameriške vojske. Bomo rekli, zelo neslavna zgodovina za njih, kakršni patrioti, pač oni so. Tukaj bomo rekla, britanski in kanadski kolonialni priseljenci se izkažejo za zelo trde branilce Quebeca in tukaj Kanadčani neposredno stopijo ob bok britanskim gospodarjem, da porazijo ameriškega agresorja, še bolj tujega, kot so Britanci v očeh Kanadčanov, ki grozi z juga. Bitka pri Quebecu leta 1775 konča ameriške apetite in Quebec ne postane nikoli ameriški, ostane britansko-kanadski. Ampak potem se je pričela vojna leta 1812, neuradno kanadsko-ameriška vojna, ponovno prišlo do nemira. Kaj je bilo? Ja, ta vzhodni del Kanade vidimo, da je zelo nestanoviten takrat in v vojnah, ko so te kolonije še, ko se preden sploh pride do nastanka moderne Kanade, kot smo omenila, že začetku daje, da bo ogromno vojn in ogromno krvi bo prelite. Preden se moderna Kanada sploh formira. Recimo v revoluciji ameriški, če so ZDA zmagale in ustanovile novo deželo, imenovano Združene države Amerike s prestolnico v Washingtonu, ni jim pa nikoli bilo všeč, da je na severu še vedno britanska Kanada, da njihov sovražnik Angleži še vedno gospoduje v Kanadi in recimo vojna leta 1812, ko si omenjala, ameriške republikance seveda motijo napadi razne irokezov, raznih indijanskih zaveznikov, ki jih Britanci ves čas spodbujajo, da napadajo novo ustanovljene ZDA. In irokezi imajo največji center, bazo delovanja v Kanadi, ki jo ščitijo Britanci in tudi sami belci, kanadski kolonisti, podpirajo napade svojih domorodcev na Američane, ker Američani so sedaj sovražnik številka ena vseh v Severni Ameriki. In leta 1812 pride spet do vojne, kot Američani včasih temu rečejo, to je druga ameriška vojna za neodvisnost. Kanadčani včasih neuradno imenujejo kanadsko-ameriška vojna. Zgodovinarji evropski pa rečejo kar vojna 1812 enostavno, ker v bistvu pa poteka vse do februarja 1815, torej dve leti in pol, tri leta vse skupaj. Kako se to poteka? Predvsem se kopenske, kanadske in ameriške sile spopadajo v okolici velikih jezer. Veliki britanski general, ki
ki vodi pod svojim praporom in Angleže in Kanadčane in tudi Indijanci, Rokezi, se bojujo za njega, je takrat Robert Ross, ki pa je irskega porekla. Mož sploh ni Anglež, pa služi v Kanadi, britanskemu imperiju. To je zanimivo. Zakaj omenjava Roberta Rossa? Ker mu je uspelo Američane potisniti na jug. Pride z recimo leta 1814 še en žalosten dogodek za Američane in bo to izrazito omenila, ker gledalci tega ne vedo. Robert Ross s svojimi silami zasede prestolnico Washington, ameriško pač glavno mesto, večino mesta da požgati in tudi Bela hišo takrat Britanci in Kanadčani do temeljev požgejo. Zelo velik udarec za ameriški ponos, danes manj znani podatek. Tako da originalna Bela hiša, odkoder je vladal prej George Washington, danes sploh ni originalna. Po vojni so Američani na novo zgradili. Ampak se, da britansko-kanadski okupator ne ostane zavečno na ameriškem ozemlju, ko se vojna malce umiri, se omaknejo v Kanado nazaj. Američani, ker so na morju porazili britansko ladjevje, se na koncu proglasijo za zmagovalca v tej vojni leta 1815. Ravno tako pa britansko-kanadska stran trdi, da je zmagala, ker so uničili njihovo ameriško prestolnico in ker praktično dejansko je Kanada, če mene kdo vpraša, dejanski zmagovalec tu, ker Američanom ni uspelo pripojiti Kanade Združenim državam. Še vedno so ostali tvorba zase pod britansko krono. Tako je ta vojna 1815 zaključena, ko si obe dve strani pač lastita zmago. Zanimivo. In so se umaknili, ker so si polomili zobe. Tako. In že takoj ameriška grožnja se da odvrnjena. Odvrnjena. In tako sva prišla v obdobje velikega priseljevanja Evropejcev v letih 1815, torej po tej vojni do 1850. Ja. Odkot jih je največ prišlo in zakaj so izbrali ravno Kanado? No, nasploh to obdobje pred sredine 19. stoletja, pred 1850, bo pa malce tudi dlje se tu pomodila, ker je zelo pomembno. Tukaj po letu 1815, ko se v Evropi končajo velike napoleonske vojne, kot nam je znano, obenem se pa začenja velika industrijska revolucija. Takrat sploh v Veliki Britaniji, kot to vemo, v Angliji, kjer je pač sedež kapitalizma in tam je če dalje več, bova rekla, mase ljudi. Populacija narašča, predvsem v Veliki Britaniji, in tudi na Irskem. Irci so zelo močan narod številčno takrat, bolj kot danes. In veliko Angležev in tudi Škotov se odloči, ker ne dobijo dela v angleških mestih kot delavci v tovarnah, se pač enostavno raje odločijo, da gredo s trebuhom za kruhom v kolonije čez Atlantik. In to je Britanska Kanada, ki je v očeh mnogih zelo priljubljena. Sploh škotski in angleški priseljenci hodijo raje v Kanado mogoče kot v ZDA, ker ZDA so še vedno tiste, ki so malce ostale sovražne takrat v Veliki Britaniji. Poleg tega pa jih še vedno ščiti britanska krona, zato je izbor Kanade pred ZDA. Seveda pride tudi veliko, ne samo da Britanci in Škoti prinesajo, bova rekla, protestantsko religijo, tudi katoliška pač populacija pride, ker zelo veliko Ircev se da ravno tako preseljuje. Oni pa ne toliko zaradi kapitalizma, ker vemo, tovarne so v Angliji, ne na Irskem, ampak je znamenita irska lakota leta 1840, ko čisto nič ne uspeva zaradi mrzlih zim in naravnih katastrof, niti krompirja ni takrat na Irskem, ničesar. Milijone in milijone naroda pač oni takrat stradajo, na 100 000 ljudi je pač umre od lakote, zato tudi veliko Ircev pride živeti v kanadske kolonije, torej v dolno, gornjo Kanado in v Quebec. To sta glavna razloga, lakota in preveč populacije takrat v Evropi, predvsem v Britaniji in na Irskem. In zato so pač se tudi Kanada. Drugi narodi priseljevali tudi, v tem obdobju, tudi. Poleg iz katerih držav so največ šli, omenil si Nemce že prej. Tako, veliko je Nemcev, seveda zaradi religije. Večina Kanadčanov danes baje pravijo sami, da imajo predvsem škotske in irske korenine, na to so ponosni. Nemcev je tudi precej, ker imamo zraven Nove Škotske, je Novi Brunswick, ali to je po severno-nemškemu mesto, Braunschweig je imenovano, Angleži rečejo pa Brunswick.
In v Kanadi je torej New Brunswick, Novi Braunschweig, kjer priča o veliki nemški skupnosti. Kasneje pridejo, ampak to šele v 20. stoletju, če malce preskočiva, pride tudi zelo veliko poljskih priseljencev, da še to omeniva. Veliko Kanadčanov ima danes poljska rodbinska imena, ker je zelo ogromno poljskih priseljencev prišlo. To pa bolj v obdobju med že pred drugo, predvsem pa po drugi svetovni vojni. Tako da Kanada je tudi kar pestra mešanica narodov. Kot vidimo, imamo britansko in francosko skupnost, sedaj še irska, nemška in pa kasneje še poljska. To so v bistvu narodi, ki so najbolj poseljevali Kanado, da omeniva. No, o moderni Kanadi pa bova govorila po kratkem reklamnem predahu, zato, drage gledalke, spoštovani gledalci, čez nekaj trenutkov nazaj. Seveda, po največji sorovanski tista regija v južno 6. stoletju našega štetja, vendar je... Drage gledalke, spoštovani gledalci, v drugem delu oddaje Svet skozi zgodovino pa k nastanku moderne Kanade. Goran Ajtič, kako je bilo s tem? Začneva lahko v letu 1841. Kako je začela Kanada? Ja, sedaj smo si ogledali to prvo obdobje raznih bojev, kolonialnih bojev, povezovanja z indijanci, vojne z ZDA in podobno. No, sedaj se bo pa v drugi polovici 19. stoletja bo pa to malce poniknilo, ko pa so že temelji moderne Kanade nekako nakazujejo, torej tiste Kanade, ki jo še danes poznamo, umirjena in razvita gospodarska dežela. No, leta 1837 do 1838 mora omeniti še veliki kanadski upor, ki niti ni tako veliki, ker je lokalni, nekateri pa pravijo, da je bil kar hud, ker so se vendarle določeni kanadski kolonisti pa že želeli opreti Londonu, podobno kot prej njihovi južni ameriški sosedje, ki so oklicali svojo deželo ZDA. In ta upor spodbudi vlado v Londonu, sploh določene guvernerje britanske, ki so takrat v Kanadi, da leta 1841 začnejo razmišljati o boljšem vodenju, boljšem vodstvu kolonije, če bi vse te kolonije, gornjo, dolno Kanado, Quebec, Novo Škotsko, kot smo omenjali, Novi Brunswick, da bi strnili v eno samo enoto. Enostavno imenovano Kanada, ker je pač to najboljše ime za vse območje. Tako da leta 1841 pride do tega, sedaj vlada tako imenovani generalni guverner, običajno še vedno angleški ali škotski plemič, ki ga imenuje London in pošlje v Kanado, pa vendarle. Tukaj to je prvi korak pri združevanju moderne Kanade. Še bolj pomemben je dogodek nekaj desetletij kasneje, pridemo pa sedaj v leto 1867, ko pa nastane tako imenovana kanadska konfederacija. Ta izraz konfederacija tistega leta zelo radi uporabljajo. Kanadčani kot evropski priseljenci, kolonisti tam. In leta 1867 Kanada dobi obliko vladavine, ki jo ima še dan današnji. Od takrat dalje je tako imenovani britanski dominion. Nič več kolonija, prej bila podložna kroni v Londonu, sedaj je pa dominion kot nekako enakovredna britanskemu imperiju, da se razumemo. Podobno obliko vladavine danes imata tudi Nova Zelandija in Avstralija za primerjavo. Kanada je pa prva, ki dobi ta status že v 19. stoletju in od takrat dalje, od tega leta 1867, ima Kanada svojega premijeja, ministerskega predsednika, ki ga prej ni poznala, seveda. Prvi mož na tem mestu je John Alexander MacDonald, zopet škotski plemič, rojen še v Glasgowu, seveda je potem odraščal in živel v Kanadi in takrat ga je zvolil za prvega premijeja neodvisnega ljudstva kanadskega, to je zanimivo. On je pa tisti, ki bo sedaj to ekspanzijo kanadsko pospešil, ker Kanada je sedaj bolj ali manj, smo videli, vse se je na vzhodnem delu dogajalo, v Atlantskem oceanu in v Quebecu in okolici velikih jezer, kjer je meja ZDA. Sedaj se pa pogledi Kanade, podobno kot prej pogledi njihovih južnih sosedov Američanov, se začnejo utirjati proti zahodu, ker Kanada ima ogromna območja še neraziskana in nekolonizirana. In recimo njihov premijer McKenzie že leta 1873 ustanovi znamenito kanadsko gorsko policijo. To pa mislim, da danes vsi poznamo. V bistvu temu se reče
Royal Mounties ali kraljevi gorniki po naše, če bi dobesedno prevedili, možje v znamenitih rdečih sukničih, belih klobukih, kanadskih, črne hlače, črni škorni, delujejo na konjih, to je njihova uradna oprava, tradicionalna, to je največja zapuščina Mackenzieja, prvega premijeja. Oni so tisti, ki naj bi za red skrbeli v Kanadi in oni so tisti, ki jih pošljejo zahodno odkrivati in priključevati nova ozemlja v Kanadi. In tukaj je zelo pomembno, da omeniva že teritorij Britanske Kolumbije. Tukaj s tem teritorijem Kanada prvič doseže obale Tihega oceana. Tukaj se pride do stične točke do zahoda. Leta 1871 je Britanska Kolumbija dodana Kanadi. Tudi otok Vancouver, in kjer je mesto Vancouver, recimo, to mesto je tudi takrat dodano Kanadi, ker prej provinca Vancouver obstajala zase pod britansko krono. Od takrat dalje pa to del Mackenzieve Kanade, od 70-ih let 19. stoletja. Kanada se širi na zahod. In seveda, dodali so tudi provinco Yukon, kjer pa je bila zlata mrzlica. Potem poznamo precej knjig, tudi naših slovenskih pisateljev in tudi iz naše neposredne okolice je šel nekdo s trbuhom za kruhom. Morda bo tudi o tem človeku kdaj govorila, o Antonu Prestopcu, Antonu Standardu iz Šmartnega pri Litiji, pravzaprav z Javorja. In ta zlata mrzlica je seveda spet povzročila, da je na to področje prišlo veliko, veliko. Zadnja, ki pa se je priključila Kanadi, je pa Novofundlandija. Ja, no, greva lepo po vrsti, se bo gledala in Yukon in Novofundlandijo, ko to omenjaš. Yukon, recimo, zakaj so ga sploh Kanadčani dodali svoji deželi Kanadi? Podobno kot Britansko Kolumbijo, sedaj še severno od Britanske Kolumbije posežejo, kjer je Yukon, ogromno območje severa, ker njihova gorska policija ima po navodilih njihovih premijejev nalogo čim prej to priključiti Kanadi, ker so si začeli območje Yukona ogledovati večni tekmeci Američani, njihova južna soseda. Zakaj je to nekako nevarnost? Ker Američani sedaj Kanado ogrožajo tudi z severa. Od leta 1867, takrat, ko je Kanada nastala, pa imajo Američani v lasti Aljasko. In iz Aljaske grozi ameriška grožnja, da bi si pa območje Yukona prilastili. Kanadčani jih pač tu prehitijo, Yukon kanadski konfederaciji priključijo, sploh gorska policija ima tukaj zelo pomembno vlogo, kot smo omenjali. Ampak še sreča za Kanadčane, ker podobno kot prej 50 let v Kaliforniji v sredini 19. stoletja, se pa konec 19. stoletja v 90. letih tudi v Yukonu sproži, kot si omenila, zlata mrzlica. Najde, odkriti so zlatokopi, seže glas, dober glas vemo, seže v deveto vas, po vse Kanadi, pa tudi po Evropi in po ZDA pride glas, da je v Yukonu ogromno zlata. Ljudje, pridite, najdite si bogatstvo. To je tisti njihov slogan takrat. Veliko ljudi je šlo res tu, zopet s trbuhom za kruhom iskati srečo. Omenila si praktično svojega skorajšnjega sokrajana, Antona Standarda. No, ta je šel v Ameriko najprej, ampak pustolovec, kot je bil, je pristal potem na Yukonu. V Yukonu, ja. Skratka, ampak v glavnem veliko ljudi in zaradi tega, ker pridajo sem, seveda tudi mesteca in vasice nastajajo. In predvsem hoteli tukaj nastajajo. In določena mesteca obstajajo samo toliko časa, da še to omeniva. Dokler gostijo vse te pustolovce, ki iščejo zlato. Ko se omaknejo drug mesec drugam, to mesto enostavno propade. Nič več ni novih stavb, lesena gradnja s časoma ponikne. Toliko mest, ko je na hitro nastalo in tudi še nikoli jih ni toliko izginilo, kot je v primeru Yukona. To je zanimiv podatek. No in ker so pač, si dejal, vedno se radi spopadali neka možatost ali kako bi rekel človek, kraljevska pripadnost kralju, kraljici, je seveda Kanada vstopila tudi v prvo svetovno vojno. Ja, ja. In veliko jih je padlo. Ja, no sedaj, ko pridemo pa do tega, vemo, ko smo si ugledali vojno prvo svetovno že v dveh oddajah, kako je potekala in potem še posledice pred kratkim, ker lani 2018 je bila 100. obletnica konca prve svetovne vojne, kot vemo. Tudi Kanada se takrat leta 1914 temori ni izognila kot večino sveta. Moramo pa vedeti, da za razliko od južnih sosedov,
10 Združenih držav Amerike, gre Kanada precej prej v vojno. Lahko rečemo že leta 14, zakaj? Ker je še vedno kot britanski dominion zaveznica nekako zvezana z angleško krono. Na kar so Kanadčani še vedno ponosni, da, pač, da jim vlada monarh iz Londona, čeprav imajo svojega premijeja. Vendar pa se med prvo vojno že pojavljajo polemike med samimi Kanadčani in dvomi, ali bi sploh šli umirati na drugi konec sveta, pač za Britanijo, ki jo nekateri Kanadčani sploh niso videli, ker so pač rojeni doma v Kanadi, a je to sploh smiselno. Spet drugi so bili pa zelo entuziastični in so kljub temu se odzvali klico britanskega kralja Georgea V. takrat, ki je v vojni z Nemčijo. In veliko Kanadčanov, ne samo, da so reševali britanske razmere in njihovo vojsko na evropskih tleh v Belgiji in Franciji, veliko jih je seveda žalostno končalo, bodi si ubitih, bodi si pohabljenih. In že takrat še ena zanimivost, kot sva že prej pred oddajo govorila, današnja kanadska zastava, recimo, ima tudi izvor v tem času, prva svetovna vojna. Vemo, kako izgleda. Dve rdeči linije, poli, ja. Poli, levo in desno, v sredini je bela in rdeč javor je v list, ker javor je zaščitno drevo Kanade. Bela naj bi pomenila kanadski sneg in mraz, rdeča pa je ravno vojakov, ki so umrli v prvi svetovni vojni. To je zanimiv Ampak zanimivo, ta njihova zastava je pravzaprav bila razglašena, uradno potrjena šele leta 64. Tako, v 60-ih letih. Ja, 20. stoletja. Elizabeta II. Šele kraljica. Je potem leta 1965 tudi uradno potrdila. Ja. Obstajala odprej potrjena mnogo kasneje. Ta njihova zastava se mi včasih zdi tudi kot nek modni dodatek. Tako. Recimo jo natisnejo ali ta list tudi na kakšna oblačila in tako seveda, naprej. Promocija Kanade je vedno dobrodošla. Ja. Je pa podoben nastanek zastave, ko že omenjava, in barvi bel in rdeča in tudi rdeča, ki simbolizira kri padlih vojakov, popolno podoben nastanek ima avstrijska zastava v Evropi. Ko je avstrijski vojvoda se bojeval v srednjem veku proti sovražnikom in je tista rdeča barva kri padlih. To je padlih vojakov. Podobna smernica. In potem pa seveda, če sva v 20. stoletju in po prvi svetovni vojni, je pa medvojno obdobje, ko je bilo obdobje Tako. Gospodarske krize. Tudi Kanada se ni izognila temu. Ne. Vemo, da v leta 29 se je ZDA razširi ta težave z borzo so, kot vemo, in gospodarska kriza velik del sveta zajame, tudi njihovo severno sosedo Kanado, potem še Evropo. In tudi tam je bila velika brezposelnost in kriza. Krizo so seveda v Kanadi običajno reševali tudi recimo takrat z naročilom novih graden, da če ne drugega so vsaj delavski razred včasih zaposlili več delavcev, da so recimo delali na določenih objektih. Kanada se je nenehno širila, vemo, da je velika in malo poseljena, sploh ta zahodni del se poseljuje ves čas proti Britanski Kolumbiji. In ko pa so že v tem obdobju, 20. in 30. leta pred drugo vojno, bi omenila pa še eno posebnost, najbolj izrazito, bova rekla, stereotipsko kanadsko značilnost, kakšna je sploh njihova arhitektura. Mislim, da je dobro, da si na tej točki ogledava. Že konec 19. stoletja so določeni kanadski in politiki, predvsem premijeji, pa tudi arhitekti, razmišljali, da bi razvili nek slog, ki popolnoma odstopa in od ameriškega in od evropskega, da bi bil pure Canadian style, kot rečemo temu, čisti kanadski slog. Seveda jim je potem to uspelo, že konec 19. stoletja, bolj pa to v 20. in 30. letih. Ko pride do tako imenovane železniške neogotske arhitekture, kaj je sploh to? To so veliki, ogromni, masovni hoteli, ki so bili včasih tudi železniške postaje, ker Kanada, vemo, je ogromna in je gradila železnico na veliko, da so se mesta in province povezale, ker je druga največja na svetu, takoj za Rusijo po površini. In ti hoteli
recimo Banff na zahodu, tudi recimo Frontenac v samem Quebecu. To so ogromni hoteli, ki pa so v vsakem primeru zasenčili evropske dvorce, ker po velikosti in tudi po estetskem izgledu. Kanadski arhitekti so si zadali, da združijo britanski novogotski slog, ki je bil za časa kraljice Viktorije, in pa iz francoske gradove iz doline reke Loire, to je zanimivo. In tukaj so ta renesančni, gotski, francoski slog mešali z britansko neogotiko 19. stoletja in ti hoteli izgledajo kot pravlični dvorci danes. To bomo to zagotovo zanimivo videli v zadju te fotografije, tako, teh tako, ker so ogromni in čudoviti hoteli. Ker so tako zanimive. Seveda pa sva zdaj pristala pri drugi svetovni vojni, ki je potekala v letih 1939, napadom na Poljsko do leta 1945. Tu pa je Kanada nekako pristavila svoj lonček, zgodil se je gospodarski preporod, čudež, tudi zaradi oslabljene Britanije in Evrope je pa Kanada nekako prosperirala. Tako, ne? Prosperirala, prava beseda. Seveda, zopet za razliko od ZDA, ki gredo v prvo vojno, vemo, so šle šele leta 17, Amerika v drugo pa 41. ko Japonci napadejo Pearl Harbor. Kanada je v obeh vojnah že od samega začetka in do konca kot podložna oziroma zaveznica Velike Britanije, tako da že na začetku uradno že leta 1939 tudi Kanada, Nemčija napove vojno, tako kot Velika Britanija in Francija v Evropi. Vendar pa seveda britanska vojna industrija, ki se ravno tako razvija med vojno, je pa predvsem odvisna že na začetku od kanadske, ker Kanadska je tista, ki je pa omaknjena v zaledje, ni tako neposredno podrejena nemški grožnji kot seveda Anglija, ker je na drugem koncu sveta. In Kanada zelo veliko vojno industrijo takrat razvija, svoje vojake ponovno pošilja v Evropo, da se kot angleški vojaki ravno tako proti Nemcem borijo, proti nacistični Nemčiji. Churchill praktično je zgodovinsko dokazano, da se sam Winston Churchill, voditelj Britanije med drugo vojno, njihov premier, nikdar zavedal, kako velika je praktično pomoč Kanadčanov Britaniji takrat, še pred prihodom Američanov seveda. Tudi recimo kanadski premier takrat, William Lyon King Mackenzie, ki vodi Kanado ravno v obdobju druge svetovne vojne, v bistvu je bil močno v oblasti od leta 35, ko je reševal že gospodarsko krizo, pa potem še do leta 1948 je ta Mackenzie King, premier Kanade. On je tisti, ki je nesmrtni zaveznik Winstona Churchilla, on je tisti, ki je gospodarsko krizo reševal že z gradnjo teh velikih hotelov, kot sva omenjala, je to spodbujal. Med vojno pa seveda je velik zagovornik, da je treba čim več orožja in čim več materijala, tudi goriva dostavljati britanskim vojakom, da je Nemčija čim prej poražena. To je ta politika. Kanada je tukaj gospodarsko se dvignila, Britanija je pa seveda po drugi vojni dosti bolj v krizi, z prva leta po letu 45, kot vemo, kot posledica, tudi Nemčija je bombardirala veliko, je porušenega Londona. Britanija je neposredno bila uničena določeni deli v drugi vojni, Kanada pa seveda ne, kot tudi ZDA ne, ker so pač samo vojake pošiljali v Evropo, doma je pa gospodarstvo in gradnja in sociala, vse je šlo samo v nebo. Kanada ni bila želel si omeniti generalnega guvernerja Kanade, ki je bil angliški plemič, nemškega porekla. No, zanimivo, ko to omenjaš, no, to je pa ena taka zanimivost, bo rekla. Vemo, premier je takrat Mackenzie King v Kanadi. Recimo, generalni guverner, ki ga imenuje pa London, ravno v 40-ih letih je pa to angliški plemič Lord Cambridge, ki pa je nemškega porekla in sicer je pripadnik nemške plemiške hiše von Württemberg. Danes je v Nemčiji pokrajina Baden-Württemberg, kot vemo. Ampak Württembržani, določene linije, zakaj je do tega prišlo? Določene linije so šle v London, v Anglijo, že več v 19. stoletju, ker so bili seveda v sorodu z veliko kraljico Viktorijo. In seveda kot angleški plemiči so zanikali nemške naslove in nemško poreklo in so se hiša Württemberg v Angliji se celo po mestu poimenuje. Zame rodovinsko ime Cambridge
ker so vojvodi Cambridgea. In eden od njih je slučajno poslan v Kanado še pred začetkom druge vojne, da vlada kot generalni guverner Kanade iz Otave, ampak je pa seveda mora voditi Kanado v vojni proti Nemčiji, pač skupaj z Mackenziem Kingom, proti deželi, odkoder njegovi predniki izvirajo, to je zanimivo. Mož je zvest Kanadi in Londonu, tako da ni bilo nobene bojazni. Ker se je imel za Angleža in ne za Nemca. Zagotovo. Kanada po drugi svetovni vojni se je začela nekako povezovati pa z Združenimi državami Amerike. Ja, no tukaj pa že pridemo sploh po letu 1950 še toliko bolj, ker je pač britanska zvezda takrat že zašla. Vemo, da že leta 1948 tudi Britanija preda Indijo po mirni poti in britanskega imperija je s tem uradno konec. Kanada še vedno veza na kroni Dominion, kakor je še dan danes, vendar pa se že spogleduje z drugo deželo, takrat sedaj Britanijo zamenja za južno sosedo, Združene države Amerike, naj bi bile in gospodarski partner in naj bi tudi kulturno vse bolj vplivale na Kanado, čeprav Kanačani danes temu oporekajo, češ, da je njihova kultura samo kanadska, da se ameriška ni nič dotaknila. To je zanimivo. Pa vendarle so gospodarsko takrat oboji zelo močni, ker druga vojna je ustvarila in ameriško in kanadsko gospodarstvo, je v zenitu in samo zavest Kanade je takrat zelo visoka. Tudi kasneje, ko je, bova rekla, nečastna in žalostna vojna v Vietnamu, ki je predvsem ameriška stvar, se tudi Kanadčani določene čete tega udeležijo. In veliko Kanadčanov, eni se seveda strinjajo, da pomagajo zaveznici ZDA, drugi doma pa so zelo nezadovoljni in želijo, da bi Kanada vse stike diplomatske in zavezniške prekinila ZDA, ker ne na vse zadnje vietnamska vojna se Kanade spet ne tiče, kot se je dejansko niso že prva in druga vojna, to je zanimivo. Pa vendarle, od takrat dalje sta sosedi bolje povezani kakorkoli, ZDA in Kanada. In prišla so do sedanjega časa. Kakšna je danes Kanada, kakšni so stereotipi in kakšna je politika premijeja Justina Trudeauja? Justin Trudeau ali Justin Trudeau, no, zelo simpatičen, tudi priljubljen po svetu. Ja, bo omenila, recimo, stereotipe si omenjala. Kakšni so sploh stereotipi ljudi v Kanadi? Večina ljudi, s katerimi govorimo, praktično nimajo nekih izrazitih stereotipov, ker Kanada niti ni tako znana kot ZDA, recimo, in niti ni takšne promocije kot ZDA skrbijo same zase. Vendar je Kanadi to kljub temu dovolj, pač promocijo takšno, kakršno želijo, zagotovo imajo v svetu. Kot nekakšna, bova rekla, ne finančna, ker davčna oaza niso, bova rekla, gospodarska velesila vsekakor so, gospodarstvo je odlično pri njih, tudi socialni sistem je na zelo višjem nivoju kot je ameriški, o tem bi lahko imeli oddajo posebej. Podobna je evropskim, skandinavskim deželam v razmišljanju in v vodenju dežele, kot imajo recimo tudi Danci, Norvežani, zelo dobro organizirano zdravstvo, tako ima tudi Kanada. Poskrbljeno je za službe, za ljudi. Vlada skrbi za to, predvsem v zadnjih letih tudi Justin Trudeau, ki je zelo priljubljen premijer, šele od leta 2015 pa vendarle. No pa stereotipi v Kanadi, mogoče večina ljudi se najprej spomni na sneg, na mraz, na gozdove, obširni gozdovi, vemo, so tipični za Kanado, javor, tudi smreke, iglasti gost. Seveda ljubitelji športa bodo rekli hokej, zelo priljubljene, kanadski hokej. Načeloma, to, praktično so to vsi stereotipi v Kanadi. Mrzla dežela, gozdovi, hokej, tako vidijo ljudje, vsaj večina, s katerimi se jaz pogovarjam. Nihče pa ne pozna kanadske kulture, to se mi zdi malce žalostno in zanimivo, ker moramo omeniti spet to njihovo arhitekturo, ki je veličastna, vsi ti njihovi hoteli, ki so na pol dvorci, pa nasploh sama Kanada je zelo, njihova arhitektura je zelo v kontekstu z lesom, ker imajo toliko gozdov, je zelo veliko gradnje iz različnih vrst lesa, če na koncu dobimo čudovite brunarice, recimo, na kanadskem podeželju, spet hotele iz lesa, ko imajo tako radi hotele. Narava je čudovita in neokrnjena in predvsem neposeljena, ker Kanadčanov ni niti 30 milijonov vseh skupaj, to je zanimivo, oziroma ravno tam nekje.
o trudoju, bi pa lahko rekla, da sprejema tudi begunce, ki jih druge ne vzamejo in se s tem nekako upira vsem tistim, ki kažejo povsem drugačen obraz. Trudo je tisti, ki načeloma večina Kanačanov ga zelo spoštuje in ljudje ga imajo radi, ker je nekako mož, bo rekla, s pravim socialnim obrazom. Je človeško, ljudsko noto je pokazal, očitno prisluhne svojim ljudem. Je tudi zelo napreden, recimo, določene stvari, določene konzervativce, malce razjezil sami Kanadi, določenim ljudem je šel pa zelo na roko, tudi recimo do tele, bo rekla, migrantske politike odprt. Je pa zopet zaradi njega, je pa seveda v ne preveč dobrih odnosih, kot kaže z, vemo s kom, z Donaldom Trumpom, ameriškim predsednikom, ki pa je 100% iz drugačnega testa, kot je Trudeau. Torej, ta Trump-Trudeau odnos bo še zanimiv naprej, če kdo mene vpraša. Goran, tako zanimiva država, da če bi si le lahko privoščili, bi skočili tja in si na lastno oči ogledali vso to čudovito naravo in arhitekturo, ampak si nam povedal še veliko več. Jaz bi sklenil še z enimi besedami. Kar izvoli. Kot smo videli, Kanada danes kot gospodarski čudež, kot urejena in socialna dežela, zanimiva tudi za turiste, za kar se tiče in narave in arhitekture, vredna ogleda, ampak Kanada, za razliko, bo tako rekla, od ZDA, kjer so imeli kruto državljansko vojno in kjer so vojne očitno v izobilju. Sama Kanada se je ravno tako nenehno v krvi ustanavljala. Ta proces je bil 300 let, 16, 17, 18 stoletje, prednje je nastala moderna Kanada. Ampak zanimivo, lahko bi rekli, Kanadčani so praktično mešanica predvsem Angležev in Francozov, ki so se toliko krat borili med seboj, da je imela Kanada na stotine državljanskih vojen, neuradno, če me nekdo vpraša. In njihov arhitekturni slog, tipični kanadski danes, je ravno angleško-francoski. To je tipično kanadsko, torej, če združimo angleško in francosko. Torej, večni zanimivo. Rivali, ki pa so se združili v veliko kulturo. V veliko kulturo. Zanimivo, tako. Hvala, Goran, za tale pogovor in za to predstavitev te krasne države, ki, kot sem rekla, če bi le lahko, bi si jo šli pogledati, ampak si jo pogledamo takole tudi s tvojo pomočjo. Kot rečeno, hvala vam, drage gledalke, spoštovani gledalci, pa hvala za pozornost in do naslednje oddaje. Lepo pozdravljeni.